Čau vsi, Denko tle in dobrodošli nazaj v Minecraft modded, končno, yes, zadnjič smo naredili ta epski zmajevski oklep, oziroma zmajevski jeklen oklep, karkoli že, Dragon Steel Fire, Dragon Steel, in pa toolset, pa to seveda, sem naredil tudi Rhino Plate Shield, zato kaj je tak črn, da bolj paše z oklepom, ne vem, če sem to že pokazal, iz Erebus moda, če ne pa standarden, ščit pač, ne, nič posebnega. In danes sem hotel začeti delati raketo, če se le da, mogoče celo končati, tukaj imam odprt pre-flight checklist na ta drugem zaslonu, tako da upam, da ja ne bom nič zgrešil zelo pomembnega za iti v vesolje. Še prej pa sem hotel narediti ta Dragon Horn, ki ga tako narediš, sem se že pripravil recept, tako da dejmo narediti. S tem lahko, kaj že narediš? Aha, storaš zmaje. Dobro, gremo pogledati, kako to deluje. A ja, pa tudi en kup modov sem dol novih noter. Se mi zdi, da dve nove dimenzije. In Grimor of GA3 mod sem dal ven, zato kaj je bil malo tečen, so se mobi spawnali tam, kjer se ne bi smeli. In pa itak nič posebnega nismo imeli v tistem modu, tako da ga ne bom pogrešil. In vi upam, da tudi ne. Torej, Agrodonija, kako kej? Kako se kaj imaš, dej, povej mi. Stisnem te like, gremo do 2000 lajkov, če se le da. In če to dosežemo, bo mogoče modet že naslednji teden, naslednja epizoda. Okej, torej, kaj, zdaj če damo desni klik, te spravimo noter. Ja, ne, ja. No to jo je kar usrkalo noter. Zdaj imamo Agrodonijo v tem rogu. In kaj, če dam desni klik, lahko držiš in polje spona nazaj. To je pa kar cool, dajmo ste malo zajest. In zdaj, kaj je v tem rogu, verjetno ne more ratati lačna ali pač. No, očitno lahko Agrodonijo nesamo s sabo v katerokoli dimenzijo, katerikoli biom. Dobro bom dodal v ta nahrbtnik, kjer imam vse svoje posebnosti. Ja, se to v bistvu potem ne li hrabimo Fire Dragoning Summon Kristala. Čekaj, kaj sem rekel? Fire Dragon Summoning Kristala. Ne vem, dobro, okej, kaj sem hotel narediti? Raketo, tako je, raketo. Ajem, pa ta Hydra Chop poješ in dobiš, mislim, da en Twilight Forest achievement. Ja, sem šel jih malček achievement huntat, tak da ja. Dobro, torej Agrodonijo imamo zdaj dobesedno v žepu in jo lahko nesemo s sabo celo v vesolje. Čeprav ne vem, če lahko ona preživi v vesolju, ne vem, bomo videli. Mogoče bila bojš testirat v kakšnem creative svetu. Ja, dobro, gremo torej narediti raketo, oziroma videti, če jo lahko naredimo. Na zadnje, ko smo igrali modet, oziroma pred ta zadnjo epizodo, smo imeli en stream, na katerem smo nabirali razne surovine v jami. Tako da zemamo steke na steke, bakra, kositra, aluminija in pa železa in premoga seveda, dokaj pomembna sestavina za marsikej. In pa tudi ogromno diamantov imamo spet. Oče, gdemo pojesta Hydra Shop. O, ne dobiš achievementa, a dobiš pa regeneration, zanimivo. Torej, za launchpad smo že naredili to, potem bomo rabili fuel loader. Dobro, naredi se ga tako, dokaj preprosto. Dajmo samo vzeti en kup teh stvari s sabo ven in bomo po potrebi rabili. Okej, torej, crafting table. Dajmo narediti to, tin canister, potem to že imamo, aha, to še rabimo, basic wafer, to imamo tukaj in zdaj lahko naredimo fuel loader, epsko. Filler up achievement, dobro, očekaj, en link mi je dal v chat, a ja, seveda, to sem itak imel odprto že to stran. Dobro, naslednje, kaj bomo rabili, je fuel canister in to se naredi, kako točno, gas liquefier, refinery. Čakaj, empty canister, aha, tako se ga torej naredi. Rabimo steklo, zanimivo. Ena stvar, kaj nisem lih pričakoval danes, ampak okej. Ga imamo že kaj tle. Mislim, da ne, dobro, gremo spati in gremo iskati pesek. Na srečo imamo ta ognjen kramp, ki samo zažge vse, kar namajnaš avtomatsko. Tako da ne rabimo niti peči za smeltat marsikaj. Aj, dajmo se samo nabrat neki peska, oziroma s tem krampom rata takoj avtomatsko steklo. Dobro, 16 kosov bo za zdaj v redu, upam. Empty canister, evo, dej ga sem. Fuel loader, dejmo sem dat. Dobro, in sem lahko daš to. Dobro, dejmo narediti baterijo. O, čakaj, več kositra bo treba skompresirati. Dejmo premog, tako. Tako, dejmo ga še malo več. In dejmo malo več teh skompresiranih tin ingotov narediti. Čakaj, se pravzaprav, mislim, da lahko preprosto to povežemo v to stvar. Evo, s tem wrenchom lahko obračaš. Evo, zdaj je povezano. Zdaj bi moglo imeti energijo, če sem noter dam premog. In zdaj, če dam sem ta fuel canister.
Se bo začnil loadat ali kaj? A ne, čakaj, mislim, da fuel loader rabiš za raketo loadat. Ja, dobro, čakaj, ne prirabimo dejansko gorivo dobit. Ok, dajmo pogledat, kako se raketo naredi. Rabili bomo samo standardno tier 1 raketo. In 3 skrinje bomo uporabili, da bo imela še prtljažnik. Torej 8 teh, to mislim, da že imamo, ja. Potem bomo rabili rocket fins. In sicer 4. Nose cone, zato rabimo en redstone torch. Evo ga. Tem engine, aha, to rabimo ta kanister. In pa oxygen vent, zanimivo. Bomo ventali očitno, malo sus. Evo ga, tukaj je vent. Zelo sus, ja. Najbolj sus predmet v tem modpacku. Dobro, torej rabimo to, gumb, netilo, oxygen vent. In tako se to naredi. Dajte mi povedati v komentarjih, če vam je všeč tak stil epizode, kjer samo tako se pripravljamo za it nekam. Ker če ne, pač, ne vem, ne bi bilo te epizode in bi to sam nerdil off camera, samo pol bi trajalo več časa, da pride v epizode. Ne vem, dajte mi povedati. Ali pa nasploh kakršnakoli mnenja. Dobro, in zdaj imamo vse za narediti raketo na tej plošči, evo, torej 8 teh. Nose cone. Rocket fins in jet engine. O, skoraj bi pozabil, še 3 skrinje, preden gremo, a ne? Evo jo, ola. In imamo raketo. Wow, oh, o ja, tako se tudi achievement kliče. We have a rocket. No to je zanimivo. Dobesedno jo držimo v rokah. Marija, kakšna mašina sem. Če, to je pa prav za eto vzeti en screenshot, bom takoj nazaj. Ta je pa dobra, ej. No, dajmo nekje napraviti launchpad. Mogoče na vrhu te stvari. Zdaj, kar ni več agrodonije tle, ker jo imamo v tistem svojem rogu. Evo, to je zdaj launchpad. Bomo zraven dali še en coil generator, ki sem ga naredil, in pa ta fuel loader, ki ga nisem pobral, carsko. Bravo jaz. No, dajmo raketo gor. Oh, let's go. Raketa torej postavljena, dajmo pogledat, kaj ostalo lahko še poberemo, oziroma napravimo za dati tja. Dobro, potem bomo rabili refinery za dejansko napolniti kanister z bencinom in to ne bo preveč težko narediti. Rabimo to tukaj, kaj še rabimo? A, to je vse, evo refinery. Dobro, torej tukaj daš zraven fuel loader, se mi zdi. Se samo mora stikati s tem, ok. Dajmo ga malo obrniti. Ja, sem za mora to biti proti raketi kao obrnjeno. In pa potem bomo dali še ta fuel generator. Ali čekaj, če se to direktno stika, a sploh rabimo tisto žico. Ja, rabimo vse lih. Dobro, dajmo ga eno proč, to damo v mes, noter damo en kup premoga. In to se bo tudi zdaj napolnilo. Potem refinery rabimo za dejansko napolniti te empty kanisterje. Tako da dajmo to sem postaviti. Dobro, mislim, da to lahko žico speljamo sem gor, ja. In se bo tudi tukaj napolnilo. Aha, zdaj bomo rabili nafto, mislim, da to lahko zajameš z bucketom. Alej, tam je nafta, ja. Se mi je zdelo, da imamo nekje blizu. Sej, nafta je kar pogosta tako po svetu tle. Dajmo si samo nerditi čim več teh bucketov. Dobro, zdaj vprašanje, koliko lahko iz tega dobiš? O, zgleda kar dosti. Ja, komod. Torej, damo sem nafto, ja. O, zgleda, lahko kar z dosti napolneš to. Evo, dajmo še eno zalogo pobrat. A čekaj, tle smo na vrhu mob spawnerja, ne? Mi ne bo pustilo spat, ker so pošasti noter. Dobra, dajmo se ne obadati s tem za zdaj. Evo, to je do polovice napolnjeno. Aha, to zdaj refina in se bo spremenilo v bencin. Odlično. O, dejansko mi pusti spat. Carsko, pogrs. Dobro, potem, no, dajmo kar raketo postaviti sem, zdaj pa ne. Zgleda, kakorkoli jo postaviš, bo proti tja kazala. Ampak nič za to. Aha, čekaj, tle lahko damo kanister, ne? Ja, super. In on se napolni do 1000. No, dajmo ta kanister sem. In to se bo zdaj loadalo noter v raketo. Grem med tem po še malo nafte. To mi je tako nekako čudno miroljubno delat. Ima nek čar tehnični Minecraft. Kaj se nisem mislil, da mi bo prud tako všeč, ampak je cool. Sploh, če veš, da bo šel v vesolje prej ali slej, a ne? Dobro, skočim po še eno zalogo, ka to rabi nekaj časa, da se loada. Aha, to se je napolnilo. Dajmo spet sem. Evo. Ti to zdaj loada benzin, ali kaj? Bežmo skočimo v raketo, dajmo pogledat, čekaj. Aha, feje. A, raketa je že napolnjena. A sploh ni rabila toliko bencina pole. Ja, epsko pole, inventar ima tudi ta raketa, kar je carsko, ker smo dali 3 skrinje noter. Dobro, torej ne bomo rabili več goriva. Ok, pole, dajmo odpreti preflight checklist za luno, tja namreč najprej gremo. A ja, rabili bomo seveda tudi opremo za kisik, da bomo lahko dihali v vesolju. Bož da še to napravimo počasi, a ne? Dobro, dajmo spraviti to nafto sem za zdaj. Dobro, ba je bomo rabili še en fuel loader narediti za na luno. Tako da dejmo ga. In skupaj z njim še coal generator.
da bomo lahko dejansko nekako dali gorivo, oziroma imeli moč za dati gorivo kamorkoli. Padalo bomo rabili in zato rabimo canvas, dobro, vse to lahko naredimo. Rabili bomo še neki vrvice, tega imamo na srečo zelo dosti. Torej, tri tereči, potem za narediti to rabimo tako. In padalo bomo lahko tudi pobarvali, če hočemo. Na, tukaj imam nekaj rumenega barvila, zakaj pa ne? Let's go, rumeno padalo. Empty canister bomo rabili nazaj vzeti, da bomo lahko fuelali raketo za vrnitev. No, verjetno ne škodi, če je že poln, tako ali tako. Dajmo pogledati, čeki v inventar, če lahko to damo vse. Verjetno elektra niti ne bomo rabili v vesolju, kaj je gravitacija malo drugačna. Dobro, en kup železa in teh reči bom tudi vzel za vsak slučaj za na raketo. In naredil še en empty canister. In mislim, da zadnja stvar, kar rabimo, je oxygen oprema. Ok, torej oxygen mask. Železna čelada z glas peni, zanimivo. No, dejmo jo narediti na hitro. Tako, in še to okoli, evo. Oxygen gear bomo tudi rabili. O, kaj pa to? Koncentrator, uf. In fluid pipe, aha, še več stekla bomo rabili. A ne, se jih prija šest. Dobro, carsko. Potem samo še to, še en vent bomo rabili, še malo bomo sas. Evo ga, tukaj je. In zdaj to, tako. In to damo, in to, evo. In potem pa še oxygen tanke. Dobro, najboljš, da naredimo kar heavy tanke, kaj vi tako se jih lahko prvoščimo. Tako da bomo rabili tin kanisterje. Boljš, da se jih naredim več za vsak slučaj, kaj ne. En kup rdeče volne bomo še rabili. Tako, sem se odločil, da bom rajši naredil za vsak slučaj 8 heavy kanisterjev, da bomo ja imeli ogromno kisika, ne, zato kaj, zakaj pa ne. In tudi, če bo še ostajalo, bomo pa imeli še na druge planete iti. Oziramo še, 22 rdečih barvil. Malo tečno, da mora biti specifično rdeča volna, ampak okej. Okay. Še 15. Pravzaprav, kaj smo že tle, dajmo še malo dreves nasekat, čopa, da bomo imeli les, če ga bomo slučajno rabili tam. In imamo vso rdečo volno, kaj rabimo. Evo, še 4 compressed steeli, ko smo jih rabili. O, čakaj, tlan še neki. Compressed bronze, super. A čakaj, oxygen compressor bomo tudi rabili. In oxygen concentrator, aha, dobro, rabimo ga za dve stvari, torej. No, dajmo med tem narediti te tin cane, ali ne tin cane, oxygen, heavy tankerje, karkoli. Tako, heavy oxygen tank, se ne stakajo. Ja, to je, to pa ni lih idealno. Dobro, dajmo na hitro nes stvari spraviti v raketo. Dobro, sem noter bomo dali deconstruction table, za vsak slučaj, ta les, zakaj pa ne še saplinge, en par bucketov. Dobro, kje sem že bil? A ja, to hočem narediti. Evo jih. In zato bomo rabili še oxygen kompresor, za katerega rabimo to. Evo, oxygen concentrator, še enega je bilo treba zadati v kompresor, za katera rabimo še dva kosa tega. Lih še dva, samo še en se je manjkal. Tako. Dajmo lepo počakati, da se to do konca speče, ta list, karkoli skompresira v compressed steel. In zdaj lahko naredimo oxygen kompresor. Dajmo ga gor nest, evo. Je bomo kar tukaj nafilali s kisikom. Dajmo ga pravilno obrniti, lepo prosim. Evo, tako bo bomo lahko speljali to žico. In zdaj mislim, da lahko damo te stvari noter. Dobro, kako bi to kao delovalo? Dobro, zgleda, da bomo rabili več teh pip. In jih povezati sem noter, v to smer. Ja, tako ja. Ok, mislim, da rabimo zdaj oxygen kolektor. In ga povezati s tistimi pipami. Ja, mislim, da bo nekaj na tem, ja. To je pa kar opravilo zadelati te priprave na vezolje. No, sej v resničnem življenju je še 100-krat hujša, ne. Morajo imeti cele velikanske ekipe, ki delajo več let na tem in vse to. Ampak tukaj Minecraft je malček simplificirano. Nih malček, a ne. Dobro, torej oxygen kolektor. Te reči, spet bomo rabili ventati. Dajmo porazdeliti delo med 4 kompresorje, če jih že imamo, a ne. Evo jih. In tako imamo kompresirano jeklo na voljo. Zagotovo ga rabiš kar dosti v tem modu. Oxygen fem bomo tudi rabili. Basic wafer. To že imam. In še malo redstone. Evo ga. Še en oxygen vent. Evo, zdaj lahko to naredimo. Verjetno malo bojš, če vzamemo dva ta kompresorja sabo. Nisem si uren, če to rabiš v vesolju. Ampak za vsak slučaj. Sej prostor imamo. Dajmo tebe konektat. Evo, tako. Oziroma, dajmo ga na vrh. A ja, čekaj, se mislim, da bo rabil tudi energijo. Jo, le to, big brain, vse je povezano. Not enough power. To je prav, ja, zmanjkalo. No, dajmo nekaj premoga nazaj v ta coal generator. No, dajmo tle, da neha refinat. In tle, da neha loadat, zato kaj tak je dovolj goriva, boj da že v raketi, tako da bo to tukaj belo moč.
Aha, in oxygen tank se polni. To gleda do 2700, ne? Ja, no, dejmo kar naslednjega noter. Tako, dejmo te stvari v ta nahrbtnik, zakaj pa ne? In potem bi mogli imeti vse napravljeno za it na ludo, dame in gospodje. No, če še niste stisnili lajka, dejte zdaj. O, čekaj, zastavo tudi lahko narediš, dejmo pogledat. O, ja, lahko ja. No, seveda, moremo. Sklepam, da se ta zastava obarva tako, ko si si jo dizajniral v tistem meniju. Torej, Space Race Manager, tatle. To bi bilo zelo cool, da na Luno postavimo Denkorp zastavo. In na Luni ne bo nobenega Jerryja, ki jo bo lahko zakuril, he. A ja, in pa na Luni tudi nekaj sika, tako da itak ne moreš zakuriti ognja. Ola, zdaj pa mislim, da res imamo popolnoma vse, kar rabimo. Edino še malo več hrane mogoče si bom napravil. A ja, in pa tudi sem si daš te stvari, ne. In pa dalo dva heavy oxygen tanka. Oxygen mask. Ole, zdaj imamo steklo tle na obrazu. Nice. No, čekaj, kaj pa to? Frequency modul. A s tem lahko slišiš v vesolju? Zanimivo. No, boš da še to naredimo, no, če že imamo vse za narediti, ne? O, čekaj, termalno bomo še rabili, da ne zmrznemo. Termalni padding. Zato rabiš, a samo redstone in volno. Dobro, mači kašel. No, priprave na vesolje se še niso končale, kot kaže. Ajej, vso pajčevino sem porabil, to pa ni v redu. Zdaj ne morem več volne narediti. O, čekaj, preprogo imam, lahko to dam sem, da dobim nazaj volno. Dobro, super, preproga nas je lepo rešila zdaj. Zdaj lahko naredimo ta termalen padding, baje. Tako, še škornje, evo. In to damo sem, evo, da ne zmrznemo v vesolju, kar je seveda vakum na Luni, a ne? Ambient thermal controller, no dajmo to tudi narediti za vsak slučaj. Nisem siguren, če točno rabiš, ampak ja, kot sem rekel, dajmo za vsak slučaj narediti. Vzamemo tudi posteljo v vesolje, zakaj pa ne? Tako, dajmo ga narediti. Čekaj, to daš na sebe? Ne? Ok, ampak verjetno boš, da ga imam pri sebi za vsak slučaj, ne, ga bom dal v raketo. In kje smo še rekli, oni frequency thing, a ne? Yes, redstone repeater, potrebuješ? A, tukaj jih imam še en toliko? Majh, ne sem na raketo, zakaj pa ne? Se imamo prostor. Evo ga, mislim, da pa to lahko daš. Ja, evo. Pa čekaj, kaj imam zdaj na svoji glavi nek satelitek, ga bo zaznal frekvence in to. Ta je pa dobra, ej, ta je pa dobra. Če, kako zgledam brez tega oklepa? Zanimivo, zelo zanimivo. Leka utripa moj ta space suit. Dobro, in tukaj gor je še nekaj, kaj se bojim, da rabim, ampak ne vem točno, kako narediti. A čakaj, znam biti, da je tisto shield controller. Čakaj malo, shield controller? Atmospheric corrosion. Čakaj, ja, se ga ne da skraftati, kaj je za to? Ja, to tukaj je malo podobno temu, tej stvari, tako sklepam, da si to lahko daš še na sebe. Očitno nekje drugje dobimo blueprint za tisto, mogoče na Luni ali pa nekje. Tako da upam, da ne rabimo trenutno. A ja, sej, Luna nima atmosfere, tako da na njej ne bi smelo biti atmospheric corrosiona, ne? Tako da mislim, da smo lepo guči za enkrat, dokler bomo samo na Luni. Dobro, zdaj pa mislim, da res nič drugega ne rabimo. Ustino samo, da se še ta zadnji tank natanka, no? In bomo pripravljeni na izstrelitev. Tako da gremo še enkrat zadnjič spat na tej zemlji za zdaj do nadaljnega. No, če mi bo pustilo iti spat. A čakaj, you may not rest now, there are monsters nearby. Ja, te ja sem se bal. A tukaj mi pa dovoli spat carsko. In to je napolnjeno. Čas je, da gremo. Tako, vržemo še ta premog noter. In tako, smo pripravljeni. Recimo, da smo. Kliknul bom space. Odštevanje se bo začelo. O, za Agrodonijo, za Kužija, za Mačko. Sem pozval, ko smo jo dali ime. Za Solato. A, figa, Mačka ime Figa. Za Figo, okej. Okay. 3, 2, 1. Polet! O, lift off! In let se je začel. Imamo tam na levi merilo, kako visoko smo, da pridemo do orbite. O, leto, kako majhna ratava zemlja pod nami. In mi smo tukaj, no, malček se grafično gličamo, ampak nič za to. Leto, oken se imamo. Adio zemlja, do nadaljnega. Skoraj sem kliknil shift, mislim, da bi skočil ven z rakete. Dobro, smo se skoraj tam.